Kolektiv Breda sestavljamo Tom Kerševan, Juri Pavlica in Sandy Mango. Bližamo se že 25. obletnici našega delovanja, to bo seveda v letu 2021. Kmalu. Tukaj se predstavljamo na tej razstavi z najnovejšo produkcijo, ki se kliče Plant Portation Q Modul. Pozicioniramo se nekam med znanost in umetnost, kolikor pač nam okoliščine raziskave tudi omogočajo in dovoljujejo. Projekt smo začeli razvijati že lani v sklopu povabila v Ukrajino, v Harkiv, kjer smo projekt prvič predstavili na Bienalu mlade umetnosti v Harkivu. V sklopu projekta KONS razvijamo projekt, ki se dotika tudi znanosti in predvsem področja kvantne fizike. Tukaj poskušamo najti eno usporednice med umetniškim raziskovanjem in znanstvenim raziskovanjem, z vključevanjem tudi znanstvenikov iz področja kvantne fizike. Projekt raziskuje nekako neraziskano področje kvantne prepletenosti in kvantne teleportacije, zato tudi govorimo o plant portation, ker se tukaj nekako naslanjamo na prenos rastlin, na teleportacijo rastlin. Projekt problematizira iskanje novih načinov gledanja, novih načinov razumevanja. Mi enostavno ne moremo se naslanjati na recimo efekt in vzrok efekta, ampak imamo vedno možnost superpozicije. Superpozicija pomeni, da je lahko element ali delec v vseh stanjih. Lahko obstaja, lahko ne obstaja, lahko je negativen, lahko je pozitiven in tako naprej. S projektom poskušamo ustvariti neke vrste vstop v to dimenzijo, ki je sicer praktično za človeka nedostopna, dostopna je samo s sofisticiranimi napravami in v laboratorijih. Tukaj pa odpiramo nekako možnost interakcije, vstopa v to polje. Pričujoč model je pravzaprav del večjega projekta, katerega bomo v naslednjem letu predstavili v galeriji Simulacr v Novem mestu. Delujemo v polju tehnologije, znanosti in umetnosti, ki v normalno našem umetniškem polju pomeni to, da smo praktično brez vsakršnih referenc. Projekt, katerega smo začeli, se tako navizuje na neko popularno kulturno teleportacijo, hkrati pa predstavlja čisto nove in sveže ugotovitve iz področja kvantne znanosti. In kombinacija vsega tega je nekako pravzaprav predstavljena v tem začetku še nekončanega projekta, katerega upamo, da bomo na primerljiv način pripeljali do konca v smislu, da bo tudi širši javnosti razumljiv. Polje umetnosti samo, oziroma tehnologija za polje umetnosti, danes je pomembna, saj je pravzaprav stvar, ki se razvija zelo hitro, zelo množično in je v stiku z ljudmi. Zato je tudi raziskovanje tega polja pravzaprav za nas zelo pomembno in umeščanje umetnosti v to novo polje tehnologije, znanosti nam omogoča, da raziskujemo nova polja oziroma nove svetove, s katerimi lahko iščemo potenciale v sodobni umetnosti. Prav njihovo delovanje v polju inovativnih tehnoloških in znanstvenih pristopov je to, ki lucidno odpira nove možnosti razumevanja sodobne umetnosti. Že od nekdaj so njihovi prijemi interaktivni in v umetniški proces aktivno vključujejo publiko. Projekt Plant Portation sem izbral med prijavami, ki so prispele v začetku leta 2020 na poziv platforme za raziskovalno umetnost KONS. Njihov projekt je izstopal po ambiciozno zastavljenih ciljih in drznih idejah, ki se odvijajo na presečišču znanosti in umetnosti. Na ta način rušijo arbitrarno zastavljene in pogosto rigidne meje posameznih kategorij. Njihova ideja je iz znanstvene plati predstavljena z različnimi teorijami, ki nam nikoli ne podajo jasne predstave o kvantni dimenziji. Po drugi plati pa znanstvena fantastika iz teh pojavov gradi plodno literarno in filmsko produkcijo,
ki znanstvene izsledke interpretira kot magične. Slednje pa kvantno naravo potisne še bolj v ozadje. Prav zaradi tega želi Brida zgraditi nekakšen medprostor, ki si ga z obstoječimi mentalnimi vzorci težko predstavljamo. V obliki raziskovalnega modula bo mogoče umetniške ideje združiti z znanstvenimi pristopi. Projekt se tako osredotoča na kvantno prepletenost in kvantno superpozicijo, ki predstavljate jedro današnjih znanstvenih raziskav, kot je na primer kvantno računalništvo. Prostor in čas tako postaneta spremenljivki, opazovalec pa medij, skozi katerega so dejanja kvantna teorija.